Predstavljamo vozilo Volkswagen T-Cross, letnik izdelave 2022, za 27 tisoč proloženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, brez znaka korozije, prema zadaj, nepoškodovana, zadaj desno, vzmet približilnik, v odličnem stanju, enako na levi, vzmet približilnik, odlično ohranjena, rezervar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani, ter na levi strani, nepoškodovana, spredje leva roka, mašeta, končniki, vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni roka, mašeta, končniki, vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Odbijač spredaj, brez poškodb in brez prask, odlično ohranjen. Platišče spredaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022, 5,1 mm profila. Trak vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022, 7,5 mm profila, odbijač zadaj, brez poškodb, platišče zadaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022, 7,2 mm profila, prag vozila na desni nepoškodovan, platišče spredje desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022, s 5 mm profila.